Drage državljanke in državljani, spoštovani Slovenke in Slovenci doma in po svetu. Praznični čas je priložnost, ko naredimo pregled minulega leta. Obenem pa je tudi čas za razmislek o prihodnjih načrtih. Začetek leta 2022 je žal zaznamovala vojna v naši bližnji soseščini. Spomnila nas je, da mir ni samoumeven in da si moramo zanj in za temeljne človekove pravice, za demokracijo in za vladavino prava prizadevati vsi. Letošnje leto je našo državo zaznamovalo z volitvami in referendumi. Hvala vsem, ki ste odšli na volišča. Pomembno je namreč zavedanje, da vsi skupaj sooblikujemo ključne odločitve in da smo tudi soodgovorni za nadaljnjo pot naše države. Obenem žal še vedno ne moremo reči, da so za nami že vsi izzivi, v katere nas je potisnila intenzivna dvoletna epidemiološka kriza, katere posledice še vedno čutimo. In ne nazadnje, svet je dodatno prežet s skrbmi zaradi energetske in gospodarske krize, ki se z draginjo dotika praktično vseh. A vendarle sama na leto, ki je za nami, gledam kot na leto sprememb in upanja. Predvsem imam namreč upanje vse nas, kot narod. Dnevno s svojim delom in prizadevanji dokazujemo našo v gene zapisano skrb za sočloveka, za vrednote, ki jih negujemo že stoletja. Zato sem prepričana, da tudi v tem mesecu, mesecu blišča, ki še posebej zakriva prenekatere osebne stiske naših sodržavljank in sodržavljanov, ne bomo pozabili na medsebojno pomoč, odgovornost in solidarnost. Spoštovani sodržavljani in sodržavljanke, spoštovani Slovenke in Slovenci. Kot predsednica Državnega zbora čutim v tem prazničnem mesecu dolžnost in odgovornost, da spodbudim vse nas k medsebojnemu spoštovanju, sodelovanju in povezanosti. Če bomo vsi še nadalje dajali od sebe vse najboljše, smo kot narod in država sposobni doseči neverjetne stvari. Skupaj lahko dosežemo nepredstavljivo, kot smo to v svoji zgodovini že neštetokrat dokazali. Vabim vas, da s svojim zgledom utrdimo temelje boljšega in bolj pravičnega sveta, tudi za naše otroke in vnuke. Ne nazadnje, prihodnost pripada njim. Želim vam veliko zdravja, osebne sreče in povezanosti z dobrim. Srečno Slovenija, srečno 2023.